antidopinške organizacije SLOADO. Zdravo, ti si? Jure. Iz katerega športa prihajaš? Jaz sem iz juda. In kaj boš povedal o dejavnosti SLOADO? Ja, mi imamo pač na raznih tekmovanjih, imamo stojnice, kjer ozaveščamo ljudi o nevarnosti dopinga in tudi o sami kontroli dopinga. Obenem pa tudi hodimo po gimnazijah in srednjih šolah ter dijake in športnike pač ozaveščamo s predavanji. Pač imamo bolj podrobna predavanja, kjer jih ozaveščamo o nevarnosti. Se pravi, da že pri teh najbolj kritičnih letih vzejo vse nevarnosti in vse stvari povezane. Žal